pa nekako vzeli za izhodišče tisto, kar smo zapisali skupaj z vašimi sodelavci že na spletni strani župnije. Sem kristjan samo v krogu kristjanov. Si upam v javnosti povedati, da sem del velikega Božjega ljudstva. Je moja vera osredotočena zgolj in samo na nedeljsko in praznično svetomašo? Kako stopim v bran kristjanu, ki ga družba neopravičeno blati? To so seveda zgolj nekatera vprašanja, ki jih bomo zastavili mojim današnjim gostom, pa če začnemo najprej na kratko, spoštovani gostje, z vsemi. Mikrofon. Mogoče začnemo pri vas, gospod Nadškof. Je lahko biti kristjan v današnji vse bolj sekularizirani družbi? Družbi, ki je skoraj da sama sebi dovolj. Če razmišljamo o tem, ali je lahko biti kristjan, se pravzaprav sprašujem, ali je sploh kdaj bilo lahko biti kristjan v tistem polnem pomenu besede, kajti če izhajamo iz Jezusovih besed, vi ste sol zemlje, vi ste luč sveta, vi ste mesto na gori, kar pomeni biti v svetu in vendar hkrati ne biti svet, pomeni ostajati drugačen in to je bilo najbrž izziv v vseh zgodovinskih obdobjih in v vseh družbah. In ostaja gotovo izziv tudi danes v tem času sekulariziranega, predvsem tega zahodnega sveta. Gotovo, da okolje, ki je sekularizirano, postavlja človeka pred izziv. Ali bo ostal zvest evangelskim vrednotam vedno, povsod, tako v svoji notranji intimi odnosa z Bogom, kakor tudi v življenju družine, soseske, v delovnem in družbenem okolju, ali pa bo postal nekoliko prilagodljiv. Krščanstvo za kraje in okolja, kjer ni nevarno, in priličen je svetu tam, kjer bi bilo pokazati svojo vero nevarno. In vemo, vsi smo nekoliko na obeh stranih. Nevedno, tudi nevedno v enake meri. Redki so tisti med nami, ki so tako do konca potopljeni v Boga, rekel bi, tako zelo na poti svetosti, da nikoli ne zanihajo, vsaj ne zares. Ostali nihamo, včasih bolj, včasih manj in tega ne govorim zato kot obsodbo, ampak kot nekaj, kar se dogaja v vseh časih in tudi vsem ljudem. Pomembno je, da smo v sebi dovolj čuječi, da je ta čut za Boga in Božje tako zelo izostren, da nas okolje ne potegne za sabo, ampak se zavemo, da smo začeli drseti v neko razmišljanje, ki ni več skladno z evangelijem in znamo zaklicati, kakor Peter takrat, Jezus, reši me. In Jezus nas bo rešil in tako bomo lahko ostajali po moje vedno bolj kristjani v okolju, ki samo po sebi ne bo naklonjeno, ali kakor je rekel gospod Allen, ki je zadosti samo sebi in Boga ne potrebuje. Pater Branko Cestnik. Lepo pozdravljeni. Ja, zdaj tako, ne, so okolja in so okolja. Ne. Tudi sekularizirana družba ni vse posod enako sekularizirana. Jaz prihajam dane vasi, kjer si skoraj nikoli ne plačam kave, ker se ne spodobi, da bi župnik plačal kavo, vedno mora nekdo drugi plačati. Ne. Torej, zane vasi, kjer vsi otroci hodijo k veruku in vse pokopljamo krščansko, tudi tiste, ki niso hodili v cerkev. In te sekularizacije na prvi pogled pri nas ne čutimo tako, ne? Čeprav potem iz življenja družin, pa iz tudi moralnih drž, ki jih imajo zlasti mlade družine, pa neke tudi vzgojne prepuščenosti otrok, vidiš, da tudi ta sekularizacija ali ta ateistični način, praktično ateistični način napreduje tudi na podeželju, ne?
Tako da se tudi tam seveda pod nekim pritiskom. Drugače je pa v mestih, kjer se dejansko kristijani tudi številčno postajate manjšina, ne, manjšina v svojem bloku, edini, ki greste k maši iz bloka, ne, manjšina na delovnem mestu, edini, ki še neko katoliško stališče tam zagovarjate in vi doživljate potem veliko večje pritiske kot, ne vem, en podeželski župnik, tako kot snjas, ne. Tako da je povsod enako težko, povsod enako lahko, bi rekel, biti kristjan. Enako težko je biti kristjan tudi v samostanu, ker so vsi enako mislijo. Že zato, ker tvoj napuh pride s sabo v samostan in imaš veliko dela. In enako lahko je biti kristjan in enako lahko je biti kristjan tudi v zelo nekrščanskem okolju, zato ker Jezus pride s tabo tja, kjer si ti. Ne? Tudi to je treba se vedno več čas zavedati, da nisi sam. Tako da je težko dati en enoznačen odgovor. Ne? Načeloma pa, ja, sekularizirana družba otežuje biti kristjan, ker umanka ta družbena podpora, da si kristjan. Ne? Hvala lepa, gospod Jože Možina. Hvala lepa, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Razkristjanjena družba je seveda dejstvo, s katerim se soočamo, res nekateri bolj, drugi manj, gotovo tudi duhovniki. Tisti, ki delujemo v javnih službah, pa gotovo še v znatnejši meri. Ampak je res dobro vprašanje, ali je to zdaj težko ali ni težko. Včasih je lažje, ker kot kristjan nimaš konkurence, ne, če jih ni prav veliko okrog tebe. To zna biti, ja, lahko zna biti tudi zabavno. Po drugi strani se človek, če se pač deklarira kot kristjan in potem tudi jasno poveda, je kristjan, ko pride debata o tem, ali pa če tudi reče kakšno besedo v prid krščanstvu, celo v prid cerkve, če že beseda nanese in seveda beseda nanese. Potem posledično, če to enkrat preživi, sicer z žalostjo opazuje mogoče kakšne druge kolege, za katere tudi ve, da so kristjani ali pa da so bili kristjani, pa so morda v tem glavnem toku izgubili vsaj ta zunanji odraz cerkve oziroma zunanjo pripadnost cerkve, to boli, to se potem človek tudi navadi, ko ti kakšen nekje, mogoče na štiri oči, reče, veš, se jaz tudi hodim k maši, se jaz imam tudi zakramente, se moji otroci tudi kodijo k veruku, ampak v javni prezenci tega pač ni videti in si nekako presenečen prav gotovo. Tisto, kar pa je za posameznike, ki recimo ne zatajimo svoje vire, ne? Čeprav o kvaliteti verovanja in o tem, koliko je kdo kristjan, o tem bo sodil Bog, ne? Ne tisti, ki se ima za kristjana in se mogoče tudi javno deklarira. In ravno zato sem to tudi omenil, ker je nevarnost, da prideš pa v neko obrambno držo, da si kristjan po zunanji prezenci, seveda po tem, kar govoriš, kar tudi izražiš, za kar si se tudi pripravljen skregati, ampak tisto, kar je najbolj bistveno, je pa kar se dogaja v tvoji notranjosti in koliko si zares kristjan, ve samo Bog. Gospod Možina, če mi dva nadaljujeva z vami kot laikom, pogosto ste, posebej, ko odkrivate pomembne zadeve, posebej vprašanja polpretekle zgodovine, nekako jih poskušate ovekovečiti, takrat ste tarča takšnih in drugačnih napadov. Kako vam takrat pomaga lahko vera? Ali se lahko na njo zanesete in kaj je takrat v tistem boju, ki ga imate z nasprotniki krščanskega? Ja, to je kar zapleteno vprašanje. V enem smislu smo si tisti, ki se trudimo biti kristjani, veliko bolj podobni z ostalimi, ki so verujoči, čeprav se nam zdijo lahko zelo nenavadni, pa naj bodo celo muslimani ali pa budisti. Ne? V enem osnovnem bistvu smo si in bi si morali biti bliže, ker je pač eschatologija, se pravi, končne stvari so pri nas znane, vemo, zakaj se borimo in zakaj si prizadevamo in zaradi česar imamo včasih tudi težave, prav gotovo. Ja, vera pomaga. In koliko ljudi, saj v zadnjem obdobju, ko imam veliko opravka s starejšimi in zelo starimi ljudmi, tudi tam preko 90, koliko ljudi reče, zadnjič prav en pripadnik partizanskega gibanja, če ne bi imel vire, pa je spet ponovo, pa spet, pa spet, pa spet. In veste tako, v civilizacijah, ne, prejšnja tisočletja,
se je zmeraj vedenje in življenjsko izkustvo, sploh v dobi pred široko razširjenostjo pisave, se je prenašala prek starejših ljudi, prek stare generacije. In to se je nekako pretrgalo ravno v moderni dobi, mogoče zadnjih 60, 70, 80 let, zato te stvari ne pridejo toliko do izraza. Ampak če se prisluhne starim ljudem, in jaz reklamo delam zato, da bi se starim ljudem prisluhnilo in njihovim izkušnjam, potem se tudi to spoznanje lažje doseže. Jaz sem prek svojega dela, hočem to povedati, prišel do prepričanja, da vera pomaga in da vera stabilizira človeka in ga tudi nikoli ne prevrne, dejansko nikoli. Seveda vse stvari in zunanji vzgibi, ki so hudi, ga prizadanejo, vendar ga ne porušijo. Pa še nekaj je tisto, kar je pri tej stvari pomembno, da vera oziroma kontekst desetih zapovedi ti da vedno informacijo zelo preprosto, kaj je prav in kaj ni. Ne? In če imaš težave, kot ste rekli, pač se imamo verjetno vsi težave, jaz sem jih tudi imel in jih imam še vedno, tudi zaradi svojega dela, včasih tudi zaradi svojih napak seveda, ampak je tisti notranji glas vesti, ki pove, ali imaš prav ali ne, najbolj bistven vsaj pri meni in se mi vse ostale težave, ki se potem nagrmadijo, ne vplivajo na mojo presojo, ali sem imel prav ali ne, ampak samo pač je to neko, to je neka sfera obrambe ali pa kontranapad ali kakorkoli, ne pa tega, da bi načelo moje prepričanje ali pa mojo zavest, a sem prav naredil ali nisem. Sploh, ko vidim včasih, za kaj gre. Gospod Možina, če ostaneva še pri vprašanju laika in tisto biti nedeljnik, hoditi k maši in potem, ko v ponedeljek stopim v službo, da nimo nekateri imamo priložnost, da smo v službi, kjer nam ni treba skrivati vere. So pa mnogi, da nimo, bodi si v kulturi, politiki, kjer se mi zdi, da tist vero takrat po nedeljski maši postavijo v kot in jo nadanejo ponovno prihodnjo nedeljo. Ja, mislim, da je res tako, biti veren nekako... Je mogoče biti veren v vseh sferah življenja? Jaz mislim, da absolutno je. Ne? Verjetno se je treba zato v nekem obdobju, samo v začetnem obdobju, imeti malo poguma, to pokazati, si mogoče tudi to izboriti, včasih potegniti tudi kakšno krajšo zaradi tega, ker predsodki so silni, sploh v tej sferi, ne vem, politike, kot ste omenili, kulture, medijev, ljudje, ki so verni, imajo znake in imajo zaradi tega tudi slabše pozicije. To je popolnoma, to je žalostno dejstvo. Celo bi rekel, da so se stvari, ki so se dogajale po vojni in so se potem nekoliko izboljševale po letu 90, da se v zadnjih letih še bolj obračajo v preteklost in da se kolo zgodovine vrača nazaj. Tako da tukaj se plačuje določena cena, prav gotovo, nobenega herojstva seveda ni, nismo preganjeni zaradi svoje vere in zato tudi pravim, da ni razloga za malodušje sploh ne, ampak tudi ni razloga za nek otročji strah, ki ga pa včasih vidim pri kristijanih, ker se otroče bojijo nečesa, ne vem, neke slabše pozicije, neke slabše ocene, ne vem česa, to me pa prizadene. Strah tudi pred mogoče javnim delovanjem, zaradi tega, ker so kristijani, tukaj se je treba vprašati, kako mi to veselo oznanilo razumemo, kako ga tudi duhovščina uči, vsi ostali, ne, kakšne zglede dajemo, da smo tako malo dušni in včasih premalo pogumni. Hvala lepa. Gospod Cestnik, pravijo, da po duhovniku vera gor in po duhovniku vera tudi dol. Kako pa je s tem krščanskim odnosom v življenju vernikov, kako ga vi doživljate, kako ga vidite? Kaj je tisto, kaj lahko da duhovnik in do katere meje lahko duhovnik spremlja nekako svoje vernike pri tem? Ja, duhovnik največ da tu, od oltarja, kjer je pač fizično največ med verniki. Ne? Takrat ga najbolj vidijo, takrat največ srkajo od njega, se pravi kot vodja bogoslužja, skupnega bogoslužja, skupne molitve in oznanjevalec oznanjuje na glasni in slovesen način. Ne? Tu je tisto največ, potem pa osebni zgled seveda, ne? Da to, kar oznanjuje, to tudi živi. Seveda, kot duhovnik, potem ko tako ljudi obiskuješ, zlasti kakšne bolnike, pa starejše, pa preizkušene brate in sestre, hitro dobiš občutek, da bi morda kdaj kdo drugi bolj pasal gor na prižnico kot ti. Ne? Več molijo kot ti, bolj čisto vero imajo,
več pretrpijo, tudi zaradi svoje vere nekateri, ne, kot ti. In včasih začneš dvomiti, ne, če si ti res ti ta pravi, da tu. Ampak potem seveda ta dvom ne more biti, zato ker je pač si poklican in nihče ni čisto vreden svojega poklica, ne, tudi duhovnik ni čisto vreden svojega poklica. In potem v tej veri greš naprej. Res ljudje ti dajo veliko, ne, in moraš se znati od njih učiti. Ena starejša gospa, tega ne bom nikoli pozabil, s njo pač v prvih petkih greš na obisk, imajo eno hišico na hribčku, pa dol se vidi cesta, tista glavna cesta, kaj kar prometna, tam proti Zrečam. No, in kaj pa delate čez dan, pa kak vam gre? Ja, tu dol gledam, pa molim za one, ki se vozijo. Zdaj si pomislite, kak je to, ko se ti pelaš, pa nekdo tam v hribu, kakor napreži, moli na te, za te. Ne? Kaka vera je to, kaka čista vera, otroška vera in kako se lahko učiš. In potem rečem, če so trije taki v naši fari, se bomo vsi rešili, ne? Ki imajo tako močno vero. Malo preveč smo skoncentrirali na duhovnike, samo duhovnika je rekel, kak je, ne? Pozabimo pa na te mnoge, mnoge vzornike verovanja in molitve in trpljenja seveda. Gospod Cestnik, če se vrnem k vprašanju gospodu Možini o nedeljskih kristjanih in kristjanih zunaj cerkve, ne nosi tudi cerkev tukaj del krivde, da, če se spet vrnem k nedeljski veri, bolj ne poudarja teh vidikov. Če pa jih, zakaj jih potem preslišimo? Kje je ta razlog? Ja, se to zdaj Frančišek v tej apostolski spodbudi veselje Evangelija je to vprašanje načel, ne, in nas je spodbudil k misionarski drži. Mi smo, grdo povedano, v pastorali precej administrativno naravnani, ne, administriramo zakramente. Ne. Prideš v drugi razred, greš v hvailo, prideš v sedmi razred, greš k birmi, ko mreš, te pokopljamo in tak, in potem, že s tem je veliko dela, ne, in to gre naprej. In to je delovalo, dokler smo bili družba pretežno ali v glavnem krščanska družba. Sem gledal ene statistične podatke iz popisa, mislim, da leta 36 za vašo občino Ljubljana Moste, 96% katoličanov tukaj na tem teritoriju, zdaj, 96%. To je bilo tik pred drugo svetovno vojno, kakšno leto prej, v enem popisu. Torej, ne, in takrat, ko je tako, to gre, drugače pa zdaj smo pa čisto v drugi situaciji. No. Posebej bomo nekaterih problemov, tudi aktualnih, se lotili v drugem delu naše oddaje, gospod Načkov. Gotovo ni lahko biti pastir v družbi, kjer je cerkev označena za vse drugo kot nekaj pozitivnega, dobrega. Koliko po vaše to javno mnenje, ki ga ustvarja medijska večina, vpliva na delo, delovanje, tudi obnašanje kristjanov? Gotovo. Gotovo, da vse to, kar kristjani poslušajo, gledajo, doživljajo in na nje vpliva jim, je zahtevno biti na ta način izpostavljen. Vendar se mi zdi takole. Veste, takrat, ko ne bo o nas nihče nič rekel, je vseeno, če nas ni več. Takrat smo postali mrtva cerkev. Do konca mrtva cerkev. Dokler pa pravzaprav vsak dan v časopisih beremo o sebi, kakšni smo, kako nam berejo levite, kako nas vzgajajo na vse sorte načine, toliko časa smo pa zelo pomembna cerkev. Zelo pomembna, tako zelo pomembna, da vznemirjamo. Vznemirjamo včasih do naravnost neverjetnih odzivov. In pomembno je, da se tega zavedamo. Da nas ta svet potrebuje, ravno ta svet, ki nas zavrača, ki nam na vsak način hoče povedati, da smo relikt, ostanek neke preteklosti, da smo arhivska zadeva in da smo pravzaprav revčki. Točno ta svet nas potrebuje. Zaradi tega, da ima nekakšno ogledalo, pa ne, da smo mi popolni, Bog varuje. Ampak, da se
lahko vprašuje, ali je res vse tako zelo enostavno, da se rodiš in umreš iz nič v nič, ali pa je res, ker pravijo kristjani in ker oznanja Jezus Kristus in za kar nas je odrešil. Te so stvari, ki so vznemirjajoče. To je pravzaprav neprestaven poziv k preverjanju in seveda tudi potem k spreobrnenju. Tudi spreobrnenja se dogajajo. In je konec koncev niti ni tako zelo malo. Drugo pa, kar se mi zdi pri tem pomembno, je, kako se mi znotraj odzivamo. Tukaj bi povabil vsakega osebno, da preveri, ko prebere v časopisu naslov, ki je odklonilen, da ne rečem nesramen, do cerkve ali do kristjanov, ali nekaj takega sliši na radio ali vidi na televiziji, kaj se takrat v njem zgane. Je to jeza? Kaj bi naredil s tistim človekom, ki to piše? Bi se mu maščeval? Bi ga onemogočil? Je to prizadeto žalost, tista globoka, ko te začne, kakor je prej govoril nadškof Marjan, razjedati od znotraj? Ali je morda prvo vprašanje, koliko ima pa ta človek vseeno morda prav? Tako, kakor je prej rekel gospod Jože. In če ima kaj prav, potem je on zame povabilo k spreobrnenju. Da stvari zastavim morda na posameznih področjih nekoliko drugače. Če pa nima prav, potem pa naj bo tvoje srce mirno. Zdaj se mi zdi pomembno in to velja tako zame, kakor za vsakega izmed vas, da ne dovolimo jezi, da bi se v nas razraščala, niti malodušju, da bi se v nas razraščalo, ampak takrat, ko začutiš, da v tebi morda začenja poganjati prva kal jeze, takrat stopi pred Jezusa, pa zmoli za njega in za. In na ta način se mi zdi, da nam vse to, kar doživljamo, ne bo zlezlo pod kožo. Nam bo pa pomagalo, da se bomo oblikovali. Se nas bo dotaknilo, ne bo nam pa zlezlo pod kožo. In zato tudi te napade, tudi ta nasprotovanje, vse to, kar dejansko doživljamo, doživljati z Gospodom. On je šel že skozi vse to, je šel. Vse to pozna. In ko jaz z temi doživetji in s temi občutji pridem preden, pravzaprav zagleda samega sebe. Zagleda svojega preizkušenega brata, svojo preizkušeno sestro in hodi z menoj. Zato brez malodušja, brez jeze in brez naivnosti. Gospod nadškof, kako vernikom približati bolj ta lik resničnega kristjana? Tudi denimo sedaj v povezavi z referendumom, ki je pred nami, kajti na njem bomo zagovarjali tisto bistvo, ki nam je bilo razkrito 24. decembra. Sveta družina, želimo jo uničiti. Ali ni to sedaj klic po prebojenju vseh kristjanov? No, širše. Tukaj se jaz ne bi ustavljal pri nas kristjanih, bi bilo namreč nekoliko preveč samovšečno, morda celo neka škodljiva kalna puha, če bi misli, da smo edini, ki mislimo tako. Sploh ne. Polno je tudi drugih, ki sicer verujejo drugače, drugače nagovarjajo svojega Boga, ga drugače častijo, ampak je pa tisto temeljno, kar je Bog v stvarstvo položil v naravo in položil v človeka, zanj je ravno tako sveto, kakor za nas. Celo za celo vrsto tistih, ki pravijo, da ne verujejo, da so ateisti, če kaj takšnega, kot pravi ateist, sploh lahko obstaja. Tudi ti, veliko izmed njih,
ima v sebi vendarle zdrav odnos do teh pristnih človeških vrednot, kakor je človek v pravem pomenu besede, moški, ženska, ki sta prišla iz stvarnikove stvariteljske volje, stvariteljske ljubezni in seveda tudi kot družina. Tukaj se mi zdi, da je zelo pomembno, da si vsak sam zelo osebno postavi vprašanje. Kaj želim svojemu otroku? Ne kaj pravi politika, ne kaj propagirajo mediji, ampak kaj jaz osebno želim svojemu otroku. Stvari je treba premišljevati na osebni ravni. Abstraktno, v nekih oblakih, v neki megli, lahko pristanemo na vse mogoče. Ko pa začneš razmišljati, rekel, pri svoji krvi, pri njem, ki se je rodil iz tebe, iz tvojega telesa, iz tvoje ljubezni, kaj želiš njemu? Če si bomo postavili to vprašanje, verjamem, da bomo ravnali prav, ker ljubezen se ne more motiti. Ljubezen, ki je korenini v Bogu, ki je pravzaprav, niti ne Božja hčerka je narobe, Bog sam je ljubezen. In če razmišljaš iz te ljubezni, ljubezen se ne more motiti. Se mi zdi, da je te stvari treba prebujati v bratih kristjanih in seveda tudi širše, v vseh drugih bratih in sestrah, ob vseh drugih aktivnostih, ki bodo potrebne za to, da se bomo prebujali. Ne? Vsej starši veste, koliko časa je včasih zjutraj potrebno za to, da otroka spraviš na noge. Ne? In v nekaterih stvarih smo vsi mečkan otroci. Je treba precej časa ustrajati za to, da res odpreš oči in se odločiš, da boš ustal. Gospoda Možina in gospod Cestnik, kako bi po vsem povedanem lahko ocenili položaj kristjana v današnji aktualni družbi? Kakšen je, gospod Možina? Položaj krščanstva je eno, položaj cerkve je mogoče spet nekaj drugega, čeprav se prepleta. Položaj kristjana je pa mogoče z vidika zunanjega sveta malo bolj neugoden, dejansko pa mislim, da je tudi v tem trenutku zelo pozitiven. Ne? Mi, ki smo kristjani, smo srečni, ker smo kristjani, ker nam to daje, izpolnjuje življenjski smisel, nam, našim družinam, in smo veseli, če lahko to prenašamo tudi na naše otroke. In, seveda, če smo dovolj iskreni in če znamo dati zgled, na nek način sijemo pač s tem svojim zgledom, kolikor ga kdo zmore, tudi v to svojo okolico. Mislim, da z tega vidika se ni nič spremenilo. Zunani okvir razmer v naši državi, v Evropi, celo v svetu, pa je nekoliko problematičen in seveda zaskrbljujoč za vse nas. Po drugi strani pa verjetno, če se malo sprašujemo ali pa postavljamo v kontekst zgodovine, pa vidimo, da je bilo v različnih dobah podobno in včasih še huje. Tako da je tudi to treba upoštevati in spet se boriti proti malodušju. Gospod Cestnik, prosim. Položaj kristjana v današnji družbi je položaj idiota. To je idiot, ki pa ima prav. Ki ima prav. Družbeno se ga poskuša diskvalificirati, pa ne družbeno, to je preširoko rečeno, ampak pač v neki taki dominantni miselnosti, ki jo vodijo določeni profesori, določeni intelektualci, novinarski krogi. Ne. Po drugi strani pa je zelo trdoživ in ne umre kar tak. Ne. Tega se moramo zavedati. Spomnil bi vas recimo na moč krščanstva pod komunizmom. Mi samo govorimo, kako je krščanstvo trpelo pod komunizmom. Pozajem pa poveda, da smo zmagali. Smo bili tako močni, da smo zmagali. Ne? Pa je bilo krščanstvo popolnoma izbrisano iz medijev. Za Božič smo šli v šolo,
Za veliki petek smo obvezno jedli klobase, so bili na jedilniku. Izbrisano, po drugi strani pa udbini špicli, vse posod, kjer je bil duhovnik. Torej, neke vrste obremenjenost, panika glede krščanstva, ker so se zavedali njegove moči. Ne? Tako da ti sociološki indici, koliko je prisotno krščanstvo, koliko ni, ali pa politični indici, koliko je kristijanov v parlamentu in koliko jih ni, niso vedno veljavni. Zdaj, ko nastopi tudi ta begunska kriza, pa ko so se začeli spraševati o svoji identiteti, naenkrat je veliko kristijanov, ki govorijo o krščanski identiteti Evrope. Ne? Že skoraj malo preveč. Kaj to lahko jih spet mine. Tako da je to zelo, zelo vprašljivo. No? In tudi referendum, recimo je to ena preskus, ampak to je tudi ena veščina včasih, ne? Kako ga znamo zastaviti, kako prepričati ljudi. Mogoče ne bomo tako dobri v veščini, pa ne bo uspel. Mogoče pa bomo, pa bo uspel. Ne? Računamo tudi na Božjo pomoč. Ampak hočem povedati tudi eno taki referendum, ena taka številčna stehtanje, ne? Tudi ni dokončno merilo koliko velja in koliko ne krščanstvo v enem okolju. Ne. Krščanstvo je po eni strani, mislim, sigurno ga je več, kot ga je opaziti v javnem diskursu. Ne. Hvala lepa. Gospod Načkov, pogosto slišimo, da nas želijo naše mnenje, mnenje cerkve, nenehno izključevati, da se cerkev ne bi smela oglašati. Jo nekako postavljajo še danes, tudi po 25 letih skoraj, da slovenske samostojne poti v neko manj vredno pozicijo. Zakaj menite, da je tako? Še vedno so živi tisti spomini tudi na takratni režim in podobno? Poglejte, po eni strani to res, kar pravite, po drugi strani pa neprestano želijo naše mnenje. Sprašujejo po njem. Tako da včasih človek že kar težko zadosti vsem željam in vsem prošnjam po intervjujih, po pogovorih, po tem, da poveš, kaj misliš o tem vprašanju, o onem vprašanju. Tako da se mi zdi, da je dobro spet stvari videti celostno. Ne? Nikoli presojati časa samo skozi en časopišče, tako rečem, ne? Ali pa skozi eno dogajanje v družbi, ker takrat bo šel gotovo v napačno smer v presoji. Videti dejansko, skušati videti celoto. In na nek način se lahko nekoliko ponovim že iz enega od prejšnjih odgovorov. Smo zelo, zelo prisotni. Dejansko. Jaz ne vem, če je ali mogoče celo kakšna raziskava, če je kdo naredil, ne vem. Ampak koliko je recimo časopisov, v katerih ni nobene besede, nobene misli o cerkvi ali o duhovnikih ali o krščanstvu. Najbrž jih je zelo malo. Ne vem. Tako da smo navzoči. Smo navzoči. Ne pa vedno na takšen način, ki bi bilo nam všeč. Ne? Da bi bila, ne vem, kakor božična družina. Ne? Ne, na takšen način pa ne. Ne. In to ni nič hudega. To ni nič hudega. Božična družina nas uspava. Čeprav je lepo in potrebujemo tudi nekaj takšnega, da zdaj kdo pa kdo poboža malo po duši in malo tudi po naši samovšečnosti. Ne? Oboje rabimo. Ampak potrebujemo pa tudi to prečiščevanje svojih stališč, svojih odnosov, svojih vrednot, na konc koncev prečiščevanje samih sebe. Tako da to je kar dobro, veste, je kar dobro. Gospod Možina. Hvala. Všeč mi je, ker gospod Načkov upošteva te najsodobnejše medijske trende, kjer se vsakršna omemba, ne, što je pravzaprav v plus. Ne. Res, če te pač ni, če te kritizirajo, je to še zmeraj veliko boljše, kot pa če te ignorirajo. To drži. Ampak tako, ko smo se pogovarjali in ko je gospod Branko omenjal to dobo komunizma, ko je bila cerkev napadena in ko se je zelo dobro branila, imela je tudi izredno bazo duhovnikov in preizkušenih laikov, ki so dejansko takrat
nastavili ali pa zastavili svoje življenja, nekateri takoj po vojni, nekateri tudi življenja izgubili zaradi svojega prepričanja in ti so lahko zgled tistim, ki so sedaj malodušni in plašni, ker se bojijo, ne vem, v šoli, na delovnem mestu povedati, da so kristjani. In cerkev je vstopila v dobo demokracije, tudi tako bi rekel, v zgodovinskem smislu, ne, je prav, kar ste rekli. Kristjani, korpus kristjanov, ki ga je bilo takrat okrog 75% leta 90, je bil tisti, ki ga ni bilo treba niti prepričevati, niti pridobivati za to, da je bil za samostojno Slovenijo in da je bil za demokracijo. Mi smo bili, mi, naš krog je bil za to pripravljen ves čas, od leta 45 naprej. Vsi ostali liberalni krogi, postkomunistični krogi, razno razni, so morali to ugotoviti, ko je začela država, takrat bivša Jugoslavija, gospodarsko, politično, moralno in vsesplošno razpadati, medtem ko kristjani so ta trenutek čakali in ga potem tudi izpolnili in so najbolj zaslužni za rojstvo nove države. Absolutno, kot sveta baza. In po letu 90 je bil imidž cerkve zelo visok. Bi obudil, tako kot novinar lahko mogoče kaj več rečem, Leta 92 je šel časopis predsednik, sedanjega slavljenega bivšega predsednika Kučana, v katerem je bil na prvi strani predsednik Kučan s papežem in spode na isti strani s Šuštarjem, ne, takratnim nadškofom. 10-15 let kasneje, ne, bi bil to recept za neuspeh predsednika, ne, takrat je bilo pa tako. Ne. Ves čas seveda so cerkev jemali kot hrbtenico opozicije, že v bivšem režimu in tudi pozneje so pač, ker to je bil, kot reče, oblika družbene zavesti v Marksovem smislu, ki jo niso nadzorovali in jo je bilo treba nekako povaljati v blatu. In v neki miri jim je to tudi uspelo, tudi zahvaljujoč seveda napakam, ki so v cerkvi bile in so še in bodo vedno, tudi načina, kako se je cerkev tam v 90-ih ali pa po letu 2000 včasih nesrečno, nespametno, zapoznelo odzivala, ni bila dovolj samokritična, ni znala problemov, ki so se s temi aferami pojavili znotraj nje tudi sama razčistiti in to jim je seveda prišlo zelo prav. To je ne tak razpon. Vmes je bil tudi, recimo, vaš predhodnik, gospod nadškof Rode, ki je bil nekako dobrodošla tarča. Nažalost je bilo tako, da je potem še sam pomagal in prelival olje na ogen in kljub temu, da je govoril stvari, ki so bile pravilne, so ga mediji uspeli zmanipulirati do te mire, da je seveda imidž cerkve takrat zelo padel. In po vsem tem ste prišli vi, gospod nadškof Zore, in pred vami so velike in pomembne naloge in mislim, da imate, ne vem, en blagoslov preprostosti in neobremenjenosti, ki že kaže pozitivne rezultate. Spoštovani zbrani, sedaj bomo povabili tukaj za kakšno vprašanje, kakšno razmišljanje. Prosimo seveda, da ste kratki, to pomeni krajši od gostov, pa da se predstavite ime pa priimek, prosim, v začetku. Kakšna misel, kakšno vprašanje, kakšna roka? Če ni pa, je kakšno vprašanje? Prosim, ja. Jaz sem Alenka Črtanec, delam v šoli. Danes mi je vzgojiteljica, moja kolegica, rekla eno tako vprašanje, ja pa kako zdaj, ne, jaz sem s cerkvijo bolj neblizu, verujem pa. In učitala je, to se pravi, skromnost, pa veliko zlatnine oziroma razkošje v nekem pogledu na vse katedrale. In kako enostavno to globino nekje razložiti nekemu, ki sploh ne gre v cerkev. Kako preprosto poveda to resnico, skromnost, pa neko bogatstvo. Bomo še mogoče kakšno vprašanje, bomo potem skupaj pokomentirali. Gospod nadškof, zdi se mi, da prav papež Frančišek začenja s tem ponižnostjo, uboštvom, vračanjem k koreninam tudi v odnosu do zlatnine, do bogatstva.
To vprašanje je precej večplastno. Prva stvar, ki bi jo pred tem rad omenil, je, da tako presojajo ljudje, ki dejansko ne vem, če imajo oseben odnos do kakšnega duhovnika, ali so kdaj kakšnega škofa neposredno srečali v pogovoru in na ta način dobili izkustvo ljudi, ki smo včasih res oblečeni v zlato, bi rekel. Ne? In če presojajo po tej zunanjosti, je gotovo njihova presoja takšna, kakršna je. Če imajo potem to milost, priložnost, da srečajo človeka, ki ima karizmo preprostosti, kakor jo ima, ne vem, papež Frančišek recimo. Povedite, papež Frančišek bi se lahko naselil tudi gor v tiste prostore, v katerih so živeli pred njim vsi drugi papeži, pa zaradi tega ne bi bil čisto nič manj papež Frančišek. Ne? Zaradi tega, ker izžareva to karizmo. Recimo ne vemo pa, kako zelo preprosto in skromno, rekel bi temu, ubogo je osebno živel papež Janez Pavel II. Kakšen spokornik je bil ta človek. Čeprav je v tej svoji zunanji pojavnosti bil zelo drugačen, kakor pa papež Frančišek. Tako da osebna bližina, osebno poznanje lahko marsikakšen predsodek razblini. Meni večkrat postavijo vprašanje, kaj pa vse to bogatstvo cerkve? In ponavadi potem vprašam tega človeka, glede na to, iz katerega konca je, zadnje, če je bil nekdo, ki je bil za Dolenjsko, spraševal sem, jo poznate novo štifto na Dolenjskem? Pa je rekel, ja. Ja, dajte mi povedati, koliko je, kakšno bogatstvo, koliko je vreden eden od tistih zlatih oltarjev pri novi štifti. Tista razbarija. Je rekel, najbrž, da ogromno, težko oceniti. Ja, koliko pa ta oltar mesečno prinese? Pa je rekel, ja, sam na sebi najbrž nič, ne? In tretja stvar, prav to naše bogatstvo, zlati oltarji, podružnice po podeželju s krasnimi freskami, jaz temu rečem, to so naše katedrale, to je tisto, s čemer se lahko ponašamo pred svetom in na kar smo lahko tudi upravičeno ponosni na svoje prednike. Kaj, povejte mi, kaj tudi tisti, ki imajo na koncu koncev polna usta kritike o bogatstvu cerkve, kaj pokažejo turistom, ko pridejo v Ljubljani? Uršulinke, frančiškane, stolnico, potem pa še malce po teh trgih sprehodijo in to je bolj ali manj vse. Se pravi, to na koncu koncev ni bogatstvo cerkve kot take, to je bogatstvo našega naroda. To je identiteta našega naroda. Ampak mislim, da bo potrebno še precej časa temu našemu ljudstvu razlagati, da bo začelo v resnici sprejemati vse te stvari za svoje, če tudi za nje skrbi cerkev in jih upravlja. Seveda, pa to nikakor ne pomeni, da si pa lahko duhovniki ali pa škofje privoščimo kakšno razkošje. To pa ne. Mi pa moramo živeti skromno, kolikor se le da. Ene stvari pa tudi mi rabimo, veste. Gospod Možina, kakšno vprašanje, če se vmes porodilo, samo roko dvignite? Jaz to vprašanje, gospe, razumem izrazito dobronamerno in tudi sam veliko krat podobno razmišljam in veliko ljudi podobno razmišljam in še da če dalje več. Gospod Načkov ima prav, to je vse te cerkve in bogatstvo, ki je v teh cerkvah, je dediščina našega naroda, pravzaprav gotovo in tudi umetnosti in zgodovine vsega tega. Vendar za sodobnega človeka, za
Za tistega, ki sedaj gleda cerkev in ki jo poskuša razumeti, je pa to tudi balast, ki ovira pogled v bistvo, ki ovira pogled proti oltarju in ki tudi ovira dojemanje veselega oznanila, ki je pa izrazito preprosto, ki je brez zlata, ki je brez tako številnih kipov in osebno, govorimo o osebnem smislu, bi se tudi izogibal zlatu in težkim kovinam v cerkvenih prostorih in tudi v opravi cerkvenih dostojanstvenikov. Čeprav imajo velik simboličen pomen in služijo svojemu namenu. Vendar, veste, cerkev je pridobila največ tega balasta ravno v tistem obdobju, ko je delala največje napake, ko je imela moč, ko je imela oblast in ko je počela največje neumnosti, recimo barok, baročni papeži. Zato tudi meni osebno baročne cerkve so lepe kot umetniški izdelki, ampak v smislu dojemanja, oznanila v preprostem krščanskem smislu pa ne, so pa zelo oddaljene, toliko kot en oseben utrinek o tem. Kakšna roka? Gospod Cesnik, bi mogoče kaj dodali? Ja, da, čutenje sodobnega človeka je bolj etika kot estetika, ne? Mu je bolj všeč cerkev, ki naredi recimo Karitas, nihče ne bo kritiziral, ne? Ker je zelo etična in zelo blizu izvornemu pomagati drugemu, žrtvovati se za drugega, ne? Čut za ubogega. Estetike pa ne razumejo več tako, ne? Ne razume tudi sodobna estetika, vedete, ni več velikih simfonij, vse skupaj malo v glasbi razkrojeno, umetnost ni več velikih portretov, ampak so packe, črke, tak, ne? Ampak jaz ne bi estetike seveda odrekel, lepota vedno govori, ne, pričuje o nekih davnih časih. Tista gospa, ki recimo kritizira kakve bogate cerkve, en članek, ki ga dobite v reviji Global, opisuje mesto Medellin z najvišjo stopnjo kriminala in umorov v svetu pred 20 leti. To mesto, tam je kolumbijska narkomafija vladala, to mesto je prevzel en župan, ki je začel delati na spravi in je v dveh mandatih mesto zrihtal in so šli v sociologi in politiki študirati, kaj je naredil. No, je naredil veliko dobrih stvari, da je danes to normalno mesto, ni toliko je umorov, koliko je Washingtonu, recimo. Ampak ena izmed stvari je bila, da je v revne četrti naredil čudovite stavbe. V revne četrti čudovite stavbe. Ker ob čudoviti stavbi se človek počuti boljše, čudovita stavba ga nagovarja k plemenitosti. To je pa moč estetike, moč arhitekture. Ne? Tak mimo grede. Hvala lepa. Če nadaljujeva, kar mi dva, gospod Branko Cesnik, vprašanje, ki se v zadnjih tednih zelo prihaja v spredje, odrivamo katoliško vero, usiljuje pa se nam neka nova kultura. Tukaj imam predvsem v mislih tisoče, ki prehajajo našo državo, tisoče, ki bodo pa vse verjetnosti tudi v naši državi ostali. Kako naj se kristjan odzove pa tudi na ta vprašanja? Odzval se je zelo dobro, z dobrodelnostjo, s pomočjo Karitas, več tisoč ur je bilo že opravljenih teh dneh. Kristjan se je odzval idiotsko, ne? V smislu Dostojevskega idiota, ki je Kristus, ne? Se pravi, lastno varnost je postavo v drugi plan, da je pomagal nekomu, ki je res nevaren lahko, ne? In zdaj se tudi pokazalo, da so bili morilci tudi v teh kolonah navzoče, kar se je več čas govorilo in domnevalo. Ampak tako bi naredil tudi Kristus. Ne vem, kako bi on drugače naredil, če bi on najprej postavil žice, pa potem začel sprejemati, pa imeti rad ljudi, pa pomagati, pa kruh talati. Ne, tako da, ko so prišli, so srečali pred sabo pač enega, zdaj govorim kot v jeziku Dostojevskega, ne, torej idiot, Kristus. Srečali je pred sabo enega idiota, ki jim pomaga, oni pa ga bodo izkoristili. Ampak srečali so pa vendarle nekoga, ki jim bo ostal spominal. In se bodo vprašali, mi tega, česa takega ne bi bili zmožni. Niti materialne smisle nimamo toliko konzerv, da bi razstalali. Vprašanje je, če bi v naši kulturi ena kolona kristjanov bila tako sprejeta, ne? Kot je tu kolona muslimanov. Tako da je tudi eno oznanilo tu preskočila, ena iskrca.
In potem so muslimani, ampak bežijo od divjega islama. Ne? Hočeš ali nočeš, so oni kritika tega divjega islama, ne? Se bežijo pred njim. Potem drugi vidiki, ko jih tudi pozabljamo, pravična delitev zemeljskih dobrin, 30-40% pripravljene hrane v Evropi vržemo v stran. To je zločin proti ljudem, ko jim naše podnebje uničuje rodovitno zemljo. Recimo. Naše skupno podnebje njim uničuje rodovitno zemljo. Oni več nimajo hrane, ali pa imajo manj, pa je borba za hrano, pa so nemiri in vojne zaradi tega, prihajajo k nam, mi pa tu stran mečemo. Z vidika pravične delitve zemeljskih dobrin, kar je pristni katoliški socialni nauk, ne? Kjer nas tudi malo potegne, reče eno, da malo na levo nas tu potegne, ne? Ker ko rečemo, da papež je nas pa drugi, da privatna lastnina je pravica, ni pa absolutna pravica. Ne? Ni absolutna pravica. Če nekdo lačen, ima pravico do kruha, čeprav kruh ni njegov. Torej, tu je veliko več vprašanj, kot pa zgolj vprašanje islam in krščanstvo. Ne? Je pa tudi res, ne, da pač mi smo ustvarili ta prostor, prazen prostor. Tega praznega prostora niso ustvarili oni, pa prišli v njega potem. Ustvarili smo ga mi. Oni vstopajo v njega, ne? Demografsko gledano. Tako da je veliko stvari, ne? In ena tudi od opravičenih drž je tudi obrambna drža. Zdaj, moramo se pa tudi braniti. To vsak terapeut ali pa vsak socialni delavec ima, tisti, ki ste v takih službah, veste, ste tudi poučeni o tem, kako sam sebe zaščitiš v enem postopku, ko obravnavaš kako tako osebo. Ne? In tudi zdaj mi moramo oblikovati neko obrambno strategijo. Tu ne bom se zdaj okrog žico predeljeval, da so bolj tehnične stvari, ampak skratka, tudi to, do tega smo upravičeni. Stvari so zelo različno, ne, večplastno in samo Bog ve, kam bo to pripeljalo. Samo to bi povedal, veliko krat v zgodovini Evrope se nam je zdelo konec, bil pa začetek. Padec Jeruzalema, razgnali so jude in kristjane iz Palestine, zdelo se je konec, ampak oni so se razpršili kot seme po rimskem cesarstvu in nekdo je prišel tudi v Oglej in iz Ogleja kasneje sem, ne. Padec Rima, zdelo se je konec, ampak tisti, ki so Rim požgali, so postali kristjani čez 100 let, germanska plemena in so postali nosilci krščanske Evrope, ki še imamo danes. Ne. Padec Konstantinopola, se pravi Carigrada leta 1453, zdelo se, to je bilo bolj odlično krščansko mesto kot Rim takrat, zdelo se je konec sveta, ampak istočasno smo odkrili Ameriko in je evangelij planil na ono stran oceana. Torej, zdi se nam konec, lahko pa je začetek, ne? Pustimo se presenetiti. Vprašanje? Ja, evo, bomo kar obe, najprej gospa. Jaz sem Dragica Čepar. Gospod Cesnik je rekel, samo Bog ve, kako se bo to končalo. Rada bi povedala moje občutje med terorističnim napadom v Parizu. Gledala sem v živo na Rajuno, prenašali so vse premike teroristov, skozi se je vse to lahko vedelo, kaj natančno se dogaja. In sem se vprašala, ali ni nikogar, ki bi uživo povabil ljudi pred televizori, da bi molili. Druga stvar, danes me je ena gospa poklicala in je rekla, a ni nikogar, ki bi nas v tej situaciji, ker ljudje so zaskrbljeni, povabil, spodbudil, kot ne vem, kateri papež, povedala mi je, leto, kdaj je to bilo, je storil za vso cerkev. Slišala sem, da je en terorist, pač ena gospa se je nekam skrila v kafiču in je prišel k njej in ni mogel sprožiti in je ostala živa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala. Še gospod. Andrej iz domače Fare. Kristjan v sodobni družbi, če dalje bolj postaja tak, da pravi,
ja, jaz sem kristjan, ampak k maši pa ne hodim. No, morda za veliko noč pa za Božič. Potem pravi, jaz sem kristjan in imam rad Kristusa, cerkve pa ne. In počasi bomo potrebovali navodila, kako ravnati v takih situacijah. Hvala lepa. Še kakšna misel, kakšno vprašanje? Bomo začeli pri molitvi, gospod Načkov. Povabilo k molitvi. Povabilo k molitvi tudi v teh težkih trenutkih, ko to sem smo... že prej rekel. To sem že prej rekel, da mora biti naša, to mora biti naša notranja drža. Tukaj pravzaprav ne bi smeli potrebovati nekih zunanjih vzgibov, ampak bi moral biti to naš notranji, ne bom rekel avtomatizem, ampak notranja potreba, ko sem rekel, ko si jezen, ko si prestrašen, ko si negotov, ko se v tebi morda pojavijo maščevalne misli, vse te stvari nas prevevajo tudi ob vprašanju oziroma ob dejstvu teh množic, ki so šle skozi našo deželo. Kakšen je bil moj odziv? A sem začel zbirati zaloge za poln hladilnik in špajzo? Ali sem začel v sebi biti sovražen? Ste kaj sem enkrat sam pri sebi opazil? Bom zelo oseben in zelo iskren. Ko so se začele pojavljati te teroristične akcije po svetu in kruto obglavljanje ljudi, se mi je zgodilo, da sem na cesti srečal muslimana in se vprašal, ali si ti tudi izmed njih. Vede, začel je ta vzorec lesti vame. In sem se zgrozil. Po neki šabloni si začel meriti vse ljudi. Takrat sem videl, kakšna moč je lahko v strahu, ki ga začnemo doživljati. In zato sem tudi prej rekel, ko se to pojavi v tebi, pojdi pred tabernakel, pojdi pred Gospoda in moli, in moli. Tudi dejstvo je, da nas papež Frančišek neprestano vabi k molitvi. Neprestano. In jaz verjamem, da ta klic k molitvi tako ali drugače pravzaprav slišimo vsako nedeljo. Ne? Če je pa potrebno še več, pa rečte, bomo pa še bolj vabili k molitvi. Vi pa še bolj molite. Ja. Gospod Cesnik, to jemanje iz bazena tega, kaj bom vzel krščanskega in kaj ne bom hodil k maši, ne bom hodil k nedeljskim mašam, bom prihajal samo za praznike, ne maram cerkve, institucije sploh ne, ampak sem kristjan. Ja, s tem se ukvarjamo, da se nam že z glave kadi. To vprašanje oddaljenih kristjanov, ki je dejansko duhovniško eno zmed najbolj tistih pereče, ki več čas imamo pred sabo, bodi si pri veruku, bodi si tako, ko deluješ. Se nikoli ni bilo tako, da bi kristjani bili vedno 100%. Mi malo preveč idealiziramo stare čase. Ko pa bereš kakega življenja, kakega svetnika, pa govori o strašni ignoranci tam, ne, 200 let nazaj v Italiji ali pa 300, kako je celo področje, so bile versko, v verskem neznanju in zanemarjena in tak, ne. Tako da so ti problemi vedno bili. Tudi mi, za razliko od kakve druge religije, ne izvršujemo neke strahovlade nad ljudmi, ne. Ob nedeljah jih ne iščemo, zakaj vas ni bilo, pa napadamo, pa iščemo po domovih in teroriziramo, ne. Ampak smo tudi mi malo bolj, tako bi rekel, ohlapni, narekovajo, ampak ti dobro pomeno besede ohlapni, ne. Ne silimo v ljudi, spoštujemo tudi njihovo držo, no. Čeprav smo kritični. Tako da ti oddaljeni kristjani po eni strani so neke vrste poraz cerkve, ne? Da z oznanilom, z bogoslužnim življenjem, evharistijo predvsem, ne? Ne gremo naprej, po drugi strani so še povedno velika rezerva. Kar tak pa tudi ne izstopijo iz cerkve. Človek slovenski, kad ta oddaljeni kristjan skoči iz cerkve tak, da se mogoče malo župniko še norčuje vmes, ne? Ampak eno nogo pusti zadi.
tak da je ven, ja, župnik adijo nimam, ampak nogo pa še ima nazaj, da bo hitro nazaj prišel, ko bo treba, ne. Tako da je to, tudi to je večplastno. No. Gospod Načkov? Poglejte, prej je gospod Branko rekel, če so v moji fari tri gospe, ki na ta način molijo, potem smo mi vse rešeni. Tudi drug drugega, dajmo soditi zmečken z malo prizanesljivosti. Bliža se leto usmiljenja, mi bi pa vse radi pošlihtala, ne? Po naše, da vse paše, kamor smo mi določili. Ne? Poglejte, jaz sem trdno prepričan. V vseh časih krščanstva so bili ljudje, ki so bili sposobni mučeništva, ampak zelo redki. Zelo redki. V vseh časih krščanstva so bili drugi, ki so bili razmeroma zvesti, ampak mučeništva pa niso bili sposobni. So se takrat raje nekoliko umaknili. Konc koncev, tudi Jezus ni z glavo skozi zid rinil v to, da ga pokončajo. Ko so prijeli Janeza Krstnika, se je omaknil. Je odšel v Galilejo. In so bili drugi, ki so se razbežali, kakor vsi apostoli, takrat, ko so Jezusa prijeli. In ves čas bo tako. In to je pravzaprav evangeljska cerkev. Mi živimo v neki podobi cerkve, ko se je zdelo, da je dejansko vse, kar leze in gre in še malo diha katoliško. Pa Bog ve, koliko je bilo res katoliško. Koliko je bilo tu dejansko tiste povezanosti z Jezusom Kristusom. Preprosto se nisi smel drugače obnašati, ker so te grdo gledali. Kot se danes ne smeš drugače obnašati, biti kristijan, ker te drugo gledajo. Ne? Samo malo obrnilo se je vse skupaj. In kot sem prej dejal, pomembno je, da mi postajamo resnično evangeljski ljudje, resnično evangeljska cerkev. Vsak posameznik, da je tako zasidran v Kristusu, da je sposoben ta evangelij živeti, ne da bi se obremenjeno ves čas spraševal, ali ga živijo tudi drugi ali ne. Hkrati pa nikoli ne neha moliti za vse druge, da bi bili Bogu blizu in da bi jih Bog blagoslavljal. Ne? To se mi zdi pomembno. Ne nositi v sebi to željo, da bi vse spravili v cerkev. Poznate tisto domislico, ko je nek župnik soseda vprašal, ti kako pa pri vas kaj hodijo v cerkev? Rekel, če bi šli vsi v cerkev, ne bi šli vsi noter. Ker pa ne gredo vsi v cerkev, gre pa do vsi noter. Gospod Možina. Hvala lepa. Seveda sta gospoda, ki sta duhovnika, tukaj bolj kompetentna, ampak tako bi rekel za oddaljene kristijane, ki se včasih celo hvalijo s to držo, sem viren, ampak seveda cerkve ne maram in k maši ne hodim. Krščanstvo je občestvena religija, kjer se osebna vera, vera družine, oplaja v komunikaciji z drugimi. In takemu človeku bi rekel, da bo prejasle viro izgubil, sploh pa je ne bo mogel posredovati naprej svojim zanamcem. Prav gotovo. Poleg tega, če živiš v občestvu, ne samo, da nekaj daješ, ampak lahko tudi marsikaj prejemaš. In mislim, da se sploh tukaj v mestnih župnijah, na vas je gotovo tudi, ampak jaz prihajam trenutno z neke mestne župnije, čeprav izvorno sem z vasi, ampak vidim, kako pomembno je, to je župnija Vič, Ljubljana, kako pomembno in kako spretno je pravzaprav pretkano to občestveno življenje in kako pomembno je za nas posameznike in tudi za naše otroke. No. Izredno, nepomembno, dragoceno pravzaprav. No. In tisti ljudje, ki tega ne razumejo ali pa so temu oddaljeni, marsikaj izgubljajo. Mogoče, če smem še na temo sirske krize in vseh teh zadev, ki je gospa vprašala, vse skupaj je zelo nenavadno in čudno in o tem bi lahko govorili cel večer. Danes popoldan sem pogledal na internetu nastop, to je
gospod Bosnič, ne, gospod pravzaprav je muslimanski duhovnik, ki so ga sicer pred kakšnim mesecem ali dveh v Bosni zaprli in obsodili in je prišel leta 2011 na ustanovitev ene molilnice tukaj v Ljubljani na Celovški in je imel govor, približno 50 minut je dolg in na koncu govora je rekel, imejte otroke, imejte čim več otrok in dajte prekvasiti nekako svojo kvaliteto ta pokvarjen narod. Ne. On je to rekel v Sloveniji in preživel, ne. Ni bil zaradi tega obsojen. Ampak ljudem, ki smo tolerantni in želimo vrednotiti vse ljudi po tem, kar so, ne, po tem, kar, za kar se imajo, zbuja to seveda določeno vprašanja. Če rečem skrb, je mogoče malo pretirano. To samo za kratek uvod. Vse skupaj je zelo nenavadno in čudno. Strinjam se z gospodom Cesnikom, da se je v zgodovini zmeraj so se stvari dogajale. Končno tudi Slovenci, ki smo v enem pomembnem deležu tudi po krvi slovanski narod, smo prišli na to področje zaradi tega, ker so vzhodni goti leta 375 pri Črnem morju napadli in se je potem pomikal najprej germanski svet in za njim še slovanski na ta področja in se je pač zmeraj v zgodovini so se ljudje preseljevali in se selili. Ampak, če zdaj pustimo romantiko in se spustimo v moderno dobo, so stvari, ki so res nenavadne. Za razvit svet, zahod, kot mu rečemo, je vojaško posredoval že v tem v dobi, ki se jo mi spomnimo v zadnjih 50-ih letih, od Vietnama, Afganistana, seveda Iraka, Kuvajta, potem Libije, je posredoval v primerih, ki so bili veliko manj akutni, kot pa je primer te tako imenovane islamske države, ki si pač lasti del Sirije in Iraka, ki pa dela neverjetne stvari. Jaz ne vem, poskušam se spomniti, ker sem po osnovni izobrazbi zgodovinar, ali je bil še kdaj v zgodovini tak primer, ne, da je nekdo na tako pošasten način uveljavljal svojo voljo, svojo ideologijo, se to niti vira ne more biti to, kar počnejo. In ne najdem pravzaprav primera, seveda so bili tudi hudi dogodki v zgodovini, ampak približno v moderni dobi nikoli nekaj tako podobnega. Tle gre za uničevanje celih narodov, plemen, kulturnih spomenikov, kar je v simbolnem smislu sicer manj pomembno, ampak tudi izredno nenavadno. Jaz sem imel to priložnost, da sem bil v Siriji, v Damasku, v Palmiri. To niso samo cigani, kot bi nekdo rekel, pač ker so ljudje malo drugačne polti in obarvani, to so tudi zelo kulturni narodi, stari narodi s svojo etiko, veste, in ki se znajo zelo lepo obnašati in so tudi zelo kultivirani, prinašajo gotovo drugo kulturo, ki je v našem kontekstu tuja, ampak ni sama po sebi nevarna, nevarna je mogoče v povezavi s kakšnimi drugimi stvarmi. Recimo Damask je mesto, ki ima verjetno najstarejšo kontinuirano zgodovino, ne? Tam okrog 5000 let kontinuirane zgodovine. Tam dobite 20 krščanskih cerkva, ne, različne, od armenskih, grških, etiopskih, sirskih, takih in drugačnih, in katoliških in tako naprej. In to bogatstvo so oni v muslimanskem svetu ohranili, ne vem, 2000 let pravzaprav, oziroma tudi muslimani ohranili 1300-1400 let in to je treba upoštevati, ne, to, ko presojamo razmere. Zdaj, če se pa vrnemo v realni svet, izven romantike, je pa res nekaj čudno, ne, da se proti tej islamski državi ne posreduje vojaško, ne. Dobro, se meče bombe iz oddaljenosti in rakete, ampak tam v tej državi živi, tako imenovani državi, 2 milijona ljudi. Teh skrajnežev je mogoče 150 tisoč, se pravi, da umirajo nedolžni ljudje. In za razliko od Iraka in Afganistana in ne vem česa še, se ne posreduje tako, kot je pač treba in ko se je velikokrat tudi naredilo, se pravi skopensko vojsko in da se pač to zlo izniči, ker to je zlo, tle ni nobene debate. Zakaj se tega ne počne? In druga stvar, ki je pa tudi nenavadna, to, da si ljudje želijo prideti v Evropo, bodi si begunci, in tudi ekonomski emigranti je z njihovega vidika povsem normalno. In tudi, ko pride človek na mejo, sem imel priložnost tudi to videti, ko pride mati z otrokom, kdo ji bo odrekel pomoč? Kdo ji bo odrekel pomoč? Ker imamo ljudi, ki govorijo tudi izredno skrajno in to ni prav. Ampak po drugi strani, kako to, da razvita Evropa, ne, ob tem, ko ima tako stroge režime, ne,
ni uvedla enega sistema preverjanja teh ljudi, ampak je enostavno odprla meje in spustila vse skozi. To je tako nespametno, da nas upravičeno skrbi, kakšne voditelje imamo, pa ne samo naše, da ne bomo samo naših tukaj kritizirali, ker imajo tukaj veliko manjšo krivdo, ampak globalni oziroma evropski voditelji prvega kova, od Holanda do Merklov in tako naprej. To pa je izredno čudno in nenavadno. In še nekaj je. Ne? Vse te zgodbi se pozablja pravzaprav največje žrtve te sirske tragedije, ki pa so sirski kristijani. Glejte, to je nekaj neverjetnega. Mogoče tudi v cirkvi se to premalo zavedamo in premalo o tem govorimo. Ostali pa sploh ne. To so ljudje, ki so zaradi vzpona islama že v Siriji seveda deprivilegirani so na poti oziroma zatirani, vemo primere, ko so jih s čovnom metali, samo zato, ker so bili kristijani. In potem so še deprivilegirani, ker ko pridejo v Evropo, jih pa ne smemo favorizirati, zato da ne bodo muslimani užaljeni. In imamo primere, ko so jih iz, recimo Švedska je bila tak slučaj, ko so jih z begunskih taborišč umikali, zato da ne bi vznemirjali muslimane. To pa je norost, ki kaže, da Evropa nima več te čisto normalne samoobrambne koherence in na ta način je nekoliko podobna, žal, ne, upam, da nimam prav, rimskemu imperiju ob svojem razpadu, ko je tudi razpadu zaradi notranjega razkroja, ne pa zaradi v bistvu zunanjih vplivov. Ne. Posredno seveda zaradi zunanjih vplivov. Hvala lepa. Želi kdo še kaj dodati? Sicer še eno vprašanje bomo vzeli, potem bomo zaključili naše in spoštovani gostje, vam pa nadškof Turnšek vam da vsak dan kakšno nalogo, a ne? Tudi prav je, da vam naši misionarji nocvedajo kakšno na temo, kako biti kristijan, torej razmislite, kaj boste potem dali za nalogo vsem tukaj zbranim, prosim. Ja, sem Vike Vrtačnik, malo bi se rad še dotaknil naše medijske stvarnosti. Imamo takšne in drugačne medije, vedno več jih je, hvala Bogu, takih, ki so ne samo to, da so nam katoličanom naklonjeni, ampak predvsem to je pomembno, da prikazujejo stvarnost takšno, kot je. A ne? Vendar bi pa želel od vaših gostov kakšen komentar na to. Imamo tudi medij, ki se imenuje Radio Televizija Slovenija, to je nacionalni medij, ta je od vseh nas, tega plačujemo vsi mi in bi moral poročati uravnoteženo, vendar pa se tudi tukaj dosti krat kot kristjan, kot Slovenec, kot pripadnik slovenske pomladi čutim odrinjenega in to me žalosti. Hvala lepa, hvala za vaše vprašanje. Bomo pa tokrat začeli pri gospodu Možini. To je sedaj napad na javno televizijo. Ne, ne, vse gospoda Vike tudi poznam in ga lepo pozdravljam v tem slučaju. Ja, imate popolnoma prav. RTV Slovenija je javni zavod, zavod s pravico javnosti, ki ga prek RTV prispevka plačujete vsi, ki imate elektriko, tudi cirkev, ne, troši elektriko. In gotovo v tem mediju so bili boljši in slabši časi. In kaj ne rečem, jaz sem bil 4 leta direktor, se trudil za nekoliko drugačen program, marsikaj smo tudi dosegli. Stvari so se potem, skala se je premaknila nazaj, ko se je naša ekipa poslovila in se sedaj mislim, da še kar premika. Imel bi pa tako en nasvet ali pa eno prošnjo. Takrat, ko je bila drugačna ekipa na televiziji in se še ni popolnoma nič spremenilo, ker se ni dalo tako na hitro obrniti program, da bi bil popolnoma drugačen, tega nismo niti želeli. Želeli se ga je pluralizirati, se pravi, ne pod kotom 60 stopinj ali pa 90 ali pa dajmo 180, dajmo odpreti vse. Ne? In je bil odpor takrat relativno velik. Ampak mi smo stalno dobivali pritožbe in medijske napade, da smo desni, da so sami duhovniki v naših programih in tako naprej, kar sploh ni bilo res. Da se je povečal verski program, sploh se ni povečal. Hoče reči tako, ker ta stran, ki je bi v tem smislu lahko rekel, da je celo nasprotna stran, ni sovražna, je pa nasprotna, ni dovolj dialoška, se presneto zaveda, da je ta medij ali pa ga čuti kot svojega, mogoče kot svojo lastnino. Ampak, in tukaj bi vas povabil, da tudi vi, ki gledate to televizijo in jo plačujete in so programi informativni, ki so mogoče
včasih malo slabši, malo bolj enostranski, ampak vendarle v naboru tega, kar na televiziji je, je mrsikaj dobrega. Jaz mislim, da je res veliko dobrega. In če vam kaj ni všeč in tisto, kar pogrešate, dajte pisati, dajte vprašati. Mi imamo na RTV-u, ki je velika ustanova z veliko zaposlenimi, ljudi, ki so za to zadolženi. Imamo programski svet, imamo varuha in ko dobivajo pritožbe, jih selekcionirajo in potem pridejo poročila, kjer se vidi, česa je, kaj je dobro in kaj je slabo. V tem trenutku prevladujejo predvsem pritožbe na račun neke oddaje, ki jo sam delam Pričevalci. Spet, ker se spet gospodje in gospe pač vznemirjajo zaradi te oddaje in pišejo. Medtem ko tisti, ki jim je pa to všeč, pa v manjši miri. Ne? Tako da to družbeno zavest je treba dvigniti. Ne? Tudi en osnovni pogum je tisto, kar je treba dvigniti. Tudi pri vas, pri vseh nas. Gospod Načkov? Dve stvari bi glede tega rekel. Se mi zdi, da je, čeprav se reče javni zavod in del službi javnosti, veste, pri nas imamo še zelo, zelo močno ugrajeno državo. Čeprav se je imenovala samo pravni socializem, ampak v bistvu je bila to država in mi smo se navadili na to, da država tako in tako reče, mi godrnamo doma, morda še pri sosedu, kaj druge se pa ne upamo dvigniti glave. To je pa tista druga plat, ki jo je gospod Možina sedaj le izpostavil. Moramo se počasi osvoboditi tudi mi miselnosti, da država reče, mi pa sicer nekoliko godrnjamo sami pri sebi, vendar smo tiho. Mi moramo počasi začeti postajati svobodni ljudje. Vsaj tako bi rekel neposredno, kakor lahko pokritizirate domačega župnika, no pa vašega ni treba, ker je tako fajna. Recimo, ker ga drugega, ne. Tako odkrito pokritizirajmo vsakega, ki zasluži kritiko. In pohvalimo vsakega, ki zasluži pohvalo. Ne samo za vogali izražati svojega mnenja. Tako pohvalnega, kakor kritičnega. Na ta način bomo počasi začeli postajati svobodna družba. Ljudi, ki ne samo razmišljajo svojo glavo, ampak svoje mišljenje tudi povedo. In samo takrat bomo potem začeli premikati tudi to zabetoniranost države v ustanovah in v naših glavah. Hvala lepa, gospod Načkov. In začeli bomo kar pri vas z domačo nalogo. Vi jo date. A ja, domačo nalogo moram. Poslušajte, sem mi toliko stvari sem vam nocoj že povedal, da no, mogoče ne bo tole. Začnite jemati molitev zares. Ko rečem zares, ne mislim, da morate vsak dan zmoliti en rožni venec. Ne. Ampak vse, kar poveste Bogu v molitvi, naj bo pa iskreno. Naj pride iz srca. Pa če je to zahvala, če je to tožba, če je to jok, če je to jeza, vse naj pride iz srca. In boste videli, kako bo vaša molitev začela postajati molitev. Gospod pater Branko Cestnik. Torej, bodimo hvaležni, da smo, kjer smo, da živimo v družbi, v kateri živimo. Hvaležni tudi za pluralizem, ne se ga bat. Krščanstvo je uspelo, ker je Rimsko cesarstvo omogočalo določeni pluralizem. Verstev, pogledov na svet, narodov, ki so skup živeli. Ne? In tudi zdaj se mogoče bojimo tega pluralizma, različnih narodov, ki se začenjajo mešati, idej, ideologij, ki pritiskajo, ampak tudi ta pluralizem je naša priložnost, tako da bolj optimistično glejmo na sodobno družbo. Gospod Jože Možina. Hvala. Jaz bi pa dal spodbudo k bolj angažiranem pristopu do stvari, ki so vam pomembne.
tako kot se borite za svojo družino, za svoje otroke, svoje starše, tako dajte se boriti tudi za svoje prepričanje, tudi politično prepričanje, apsolutno verske vrednote in to na vseh področjih. S tem, da podpirate medije, ki so blizu tem vašim vrednotam in da jih hkrati zagovarjate in javno delujete. Glejte, Kristus je, mislite, pri 30 letih začel javno delovati, ne? Svej nikoli ni prepozno. Hvala lepa, spoštovani gostje, iskrena hvala. Tako je.